Tema danes, zdaj smo že tretjič skupaj, je pasti odraščanja s telefonom, računalnikom, internetom, torej pasti odraščanja s sodobno tehnologijo. Mogoče se bodo vprašal, če sem jaz zdaj primerna, glede na moja leta, da o tem govorim. Bom rekla takole, na srečo sem kar precej v tem dogajanju, ne samo kot spletna svetovalka na spletni strani, to sem jaz, ki jo morda kdo pozna. Tudi smo na Zavodu za zdravstveno varstvo, nekdanjem sedaj Nacionalni inštitut javnega zdravja, izdali jeseni tole knjigo Srečanja na spletu, vam jo zdaj le kažem, zato, ker je polna raziskav sodobne mladine. Mi smo vzeli v presek 2 leti in glede na to, da odgovorimo vsako leto na 3000 vprašanj, je bilo to zdaj 6000 vprašanj in odgovorov in smo naredili dost dober presek mladega, torej mladostnika, ki sprašuje na splet in strokovnjakov, ki mu odgovarjajo. Torej, to je ena taka raziskava. Sodelujem pa tudi s varnim internetom, to je stran, ki jo bom potem kasneje še posebej priporočila. Aha, smo se dosti ukvarjali s tehnikom, ampak ne dovolj za me, ker moram se tako obrniti, da bom lažje. Šla naprej. Upam, da bo šlo. Danes mislim, da staršem ni lahko vzgajati, ne? Ravno zato, ker smo v tako imenovani digitalni dobi in mislim, da je bilo veliko lažje mojim staršem in tudi še meni pri prvih 2 otrocih. Pri tretjem je že bilo malo težje, ker je že vse to že pljuskalo, ne, v naš dom. Tisto, kar se mi zdi nasploh v življenju najtežje, tukaj pa morda še bolj eskalira, je zdrava mera. Vzgoj nasploh je idealno, če se uspemo držati zdrave mere. In vsako nihanje v skrajnosti je lahko problem. Pri sodobni tehnologiji bi bila takole ena skrajnost, ne, starši, ki so vsi srečni, že ko otrok recimo komaj spregleda, pa ga že postavimo za tipkovnico, ne, in potem vsi veseli, kako je pameten, kako že vse ve, kako veliko več zna, kot smo znali mi, kar je logično, ne, da on s tem raste, nima nobenega rešpekta, nobenega strahu, torej to je nekako razumljivo. Druga skrajnost so pa tisti starši, ki recimo želijo bolj ekološko, kot reče, zase vzgajati, ne, in pa so skrajno nasprotni sodobni tehnologiji in preprečujejo vse, kar je s tehniko povezano. Jaz sem se s tem srečevala že, ko je bila televizija aktualna, ne, so bili nekateri starši, ki so rekli, moj otrok pa ne bo rasel s televizijo, ne, bo zdravo rasel. A glede, na nek način otroka s tem izoliraš, ga osamiš, ne, in zdaj tudi tukaj, ne, če zdaj otrok, ko pride v šolo, vsi nekako se spoznajo, zdaj tvoj pa čisto nič, ne, počasi nekako izločen. Lani smo bili na eni šoli, v 3. razredu, je bila ena deklica, ki mamica sploh ni ničesar dovolila, niso imeli ničesar, še televizije, ne, in otroci so se kar malo norce delali iz njimi, ne, torej take izolacije si tudi ne želimo. Torej, zdrava mera, to je pa težko dati recept, kaj to je. Tisto, kar bi bilo dobro razmišljati, je, da računalnik, tablice, telefon, naj bo orodje, ne pa varuška, ne pa nadomestni prijatelj. Ne? Pa je s tem vse povedano. Orodje nam lahko v veliko pomoč. Če pa je to v kakšni drugi funkciji, je že, smo že prestopili mejo. Zato, kadar delamo z računalnikom in če otrok dela z računalnikom, je zelo dobro razmejiti ta njegov čas, ki ga za računalnik porabi, kdaj ga recimo za neko učenje ali kaj takega, kdaj za igro, kdaj pa je to zaprto, kdaj pa je dejavnost usmerjena kam drugam. Tukaj so še eni nasveti varnega interneta, pa o tem mogoče kasneje. Kot sem rekla, nobena stvar ni
samo enoznačna in zato tudi pri sodobni tehnologiji lahko govorimo o prednostih in pomanjkljivostih porabe. Prednosti je kar veliko, ne? Ne smemo si zatiskati oči. Prednost je s tem, da recimo otrok gre s časom naprej, da sledi novosti in da nekako spoznava to, da nima do tega prevelikega strahu in predvsem, da uporabi vse dobro, kar recimo računalnik in internet ponujata. Bile so delane raziskave, zdaj recimo spoznam samo tiste z področja razvojne psihologije, verjetno so bile še tudi kakih drugih področji, ne, razvojne psihologije so recimo ugotavljali, da na ta intelektualni, kognitivni razvoj zelo pozitivno lahko vplivajo določene recimo igrice didaktične, določeni ti didaktični programi, ki so za otroke prav ciljno narejeni. Ne. Jaz se spomnim iz svojega življenja, naprimer moja vnukinja zelo rada igrala se s pucli, ne, temi pazli, ali kako se pravilno izgovori, ampak ne moreš vsak dan kupiti novih. Ne. Otrok to se stavi in potem, ko enkrat zna, ni več tako zelo zanimivo. Recimo mi, da smo potem našli ogromno tega recimo na računalniku, ne, in je lahko se stavljala, ampak ne cele dneve, ne takrat, ko bi recimo meni pasalo in bi jaz kaj drugega počela, ampak sva točno vedeli, kdaj, koliko časa, ne, usmerjenost nekako je v tej smeri, ali pa kakšne druge te didaktične igrice, miselne igrice, ki so lahko za razvijanje recimo bodi si konvergentne inteligentnosti ali pa divergentne ustvarjalnosti. Ne. Torej, to so dobre stvari. Recimo prav nekaj raziskav je bilo narejenih v tej smeri, kako razvijajo tudi ustvarjalno razmišljanje. Ne, ne samo tisto, da ste konvergentno išče eno in edino pravo rešitev. Drugo divergentno pa več možnih rešitev. Ne. In za oboje je recimo računalnik in materiali na njem zelo lahko primerno. V šoli se seveda veliko to uporablja. Ne. So nove pedagoške metode, tako imenovano flipped učenje. Lani spomladi je bila konferenca celo v Laškem, recimo taka mednarodna, te nove metode učenja, ki je neka kombinacija učenja nadaljalo pa učenja tukaj. Torej, to so vse stvari, ki so lahko dobre. Kot smo rekli, učenje, dostop do informacij, recimo, kako enostavno nam je zdaj pogledati ali na Wikipedijo ali tako ali drugače. In jaz mislim, da bi se šola počasi, ne, šola je tak mastodont, ne, se zelo počasi spreminja se, ampak nekatere stvari se teže spremenijo. Mi morda, ne, bilo dobro, da bi neke druge veščine bolj poglobljeno razvijali, ker podatke lahko dobimo. Ne? Podatke dobimo, so nam vedno bolj in bolj dostopni. Ne? Faktografija, ki se še vedno zelo poudarja v šolah in obremenjuje naše učence, ne, bi se morda lahko mečkeno zahlala. Tisto, kar jaz recimo osebno vidim kot veliko prednost računalnika, je tudi možnost pogovora na daljavo, Skype recimo. Ne? Meni in mojemu bratu omogoča, da se vsak teden pač pogovarjamo, on živi v tujini, pride v mojo dnevno sobo in klepetava, ne, preko računalnika. In veliko je recimo zdaj babic in dedkov, ki imajo vnuke po tujini, ne, otroci so poročeni zunaj, ali študirajo zunaj, ali delajo zunaj, ne, in to nam omogoča neko bližino. Torej, to so prednosti. Gotovo pa je tudi veliko slabosti. Če grem po nekih skrajnih slabosti, navedla bom samo nekatere. Recimo tisto, kar so strokovnjaki ugotavljali, je fenomen izgube dvorišča. Da se otroci veliko manj igrajo zunaj, ne? Včasih ugotavljamo, da se sploh že ne znajo igrati in tukaj vidim še veliko vlogo šole, ki bi lahko, ne, tukaj verjetno naredi to svojo vlogo, tam so otroci še fizično drug z drugim, ne, da se učijo tudi igranja, učijo sodelovanja, učijo prijateljevanja, ker ne malo kdaj nek rojstni dan zgleda takole, ne, kar je pa kar žalostno. Ne. Vsak za svojim računalnikom, tablico, ni več druženja. Ne. Jaz bi vam povedala eno anekdotico,
Lani smo na Zavodu zdravstveno varstvo imeli dva mlada pripravnika in smo mi pripravljali to knjigo. Jaz sem tudi urednica tega in sem bila nekaj časa tam in tista dva sta lahko lušna, čedna, ne, in potem razmišljaš, ali bota se kaj pogovarjala, med malco družila. Ne, med malco sta bila vsak za svojim telefonom. Ne. In če danes gledate, recimo, pete na avtobusno ali pa železniško postajo, ne, lepe deklice stojijo v enem kupu, fantje pa gledajo po svojih telefonih, namesto da bi pogledovali kam drugam, ne, ali pa obratno. Jaz se moram večkrat peljati z vlakom, mava z možem sem en avto in če imam pa še stvari v glavi, grem pač na vlak. Ampak zdaj se je to popolnoma spremenilo v času, ko sem jaz bila študentka, ne, že komunikacije. Vsak pride opremljen s svojimi slušalkami v svojem virtualnem svetu. Ni več ti pozdrava, ko stopi kdo v kupe, niti te ne opazi, ker se vsak izolira v svoj svet. In ne, nobene komunikacije, niče se prav zanimivo, ne, je gledati, da je to. Ampak da ne bom šla predaleč. Recimo, raziskave, ki so bile narejene na predšolskih otrocih, so ugotavljale, da otroci vedno bolj, recimo, doživljajo nasilje napačno. Nekako ne razlikujejo prav med fikcijo in realnostjo. Te raziskave so imajo že daljši čas, so se začele s pojavom televizije in risank. Takrat so prvič opozarjali na to, morda se še kdo od vas spomni, na te prve raziskave, češ, da te nasilne risanke spodbujajo nasilje, ampak ni šlo toliko za to direktno učenje nasilja, kot za to, da je recimo nekdo udaril enega s kladivom, ne, in je ta potem oživel. Ne. In to se je že takrat malo začelo, zdaj pri računalniku je pa sploh problem. Nekoga čisto potolčeš, ne, do tal, pa ga prebodeš desetkrat, pa ga zažgeš, pa še ima vedno sedem življenj. Ne. In tukaj je zdaj neka nevarnost pri majhnih otrocih, ki recimo te stvari igrajo, pa ni nobenega odraslega, ki bi jim to nekako pojasnil, da je to igra, da v življenju pa je malo drugače. Ne. In so že imeli poškodbe vrstnikov, ne. Je nekdo nekoga močno udaril, ampak bil prepričan, da bo on kot federca nazaj skočil. Ne. Tisto, na kar zdravniki opozarjajo, je premalo gibanja. To se najbolj intenzivno kaže, ne toliko v predšolski dobi, čeprav se tu seveda začnejo neki vzorci, ampak bolj se pa to kaže v šolski dobi. Ne. Tukaj pa zdravniki opozarjajo, ker na vseh šolskih sistematskih pregledih ugotavljajo, ne, slabšo gibalno sposobnosti, slabše telesne sposobnosti današnje mladine. Tako da na to je kar prav, da se opozarja, mogoče še premalo. Ne. Tisto, na kar je pa treba opozoriti, pa je zasvojenost, ki pa postaja že problem. Zdaj imate manjše otroke, ne, ampak pri starejših se pa ta zasvojenost že zelo razrašča in smo ji slabo kos. Ne. Bodi si, da so otroci zasvojeni z igricami, to bolj fantje kot dekleta. Dekleta bolj so problem vsebine, ki jih dekleta iščejo na spletu kasneje. Ampak med mladostniki imamo pa že tudi veliko zasvojenih s igrami na srečo. Različnimi igrami na srečo in potem se pojavlja, veste, to se samo širi. Jaz imam zdaj dva fanta v tej svetovalnici za odrasle. Ne, gre za zasvojenost s pokrom pri enem s nekimi drugimi stvarmi, gre za denar, potem pa si denar sposojajo v upanju, da bodo to spet nazaj dobili in postajajo dolžni in potem pride za to izsiljevanja tistih, ne, ki so jim posojali in to so pa hude stvari. Tako da, tukaj bi vas že zdaj opozorila na spletno stran Logout, bom kasneje o tem še kaj več povedala, ki se prav ukvarja s svojenostmi za
za svoj javnost na računalniku. Starši v vseh obdobjih, tako ko so otroci majhni, kot ko so večji, morajo biti pozorni na marsikaj v zvezi z računalnikom. Predvsem pa na dve stvari. Prva je čas, ki ga otrok preživi za računalnikom. In tukaj starš, ki mu je mar za otroka in ki razmišlja ne kako bo otroku danes lepo, ampak kaj želi z otrokom v prihodnje, mora omejevati čas, ki ga otrok preživlja za računalnikom. Drugo pa so seveda vsebine, ki jih otrok išče na internetu. Kot sem prej omenila, so rizična bolj tukaj dekleta. Posebej pa vsi tisti otroci, ki so sami doma, ki jim je dolg čas, ki so sicer osamljeni, kjer so starši v razveznem postopku, kjer kakorkoli, kjer v družini škriplje in se potem razpredejo tule po mreži in so zelo lahek plen za tiste, ki prav lovijo take otroke. Pa naj bodo to pedofilija, naj bo to trgovina z otroki. Kakorkoli, tu moramo biti pa starši zelo pozorni. No, tole sem samo toliko si dala, da sem se spomnila, kaj vam želim povedati. Lani sem namreč na eni šoli imela to priložnost, da sem imela to temo sicer za otroke 7, 8, 9. Prav z njimi sem imela delavnico, popoldne pa predavanje za starše. In z otroki sem naredila en vprašalnik. Imela sem pa dovolj časa do popoldneva, da sem potem vprašalnik obdelala in sem že kar rezultate staršem potem na predavanju podala za njihove otroke. Ne? In starši so bili strašno presenečeni. Ne? Šlo je pa za taka vprašanja, koliko starši vedo, kaj počneš, koliko vedo, koliko ur si gor, ali vedo, če ti ugasneš po noči računalnik, ali si še po noči na računalniku. Potem, kako starši omejujejo tvoje udejstvovanje na računalniku. Ne? In zanimivo, recimo, da starši sploh niso bili s tem, niso mogli sprejeti teh odgovorov, zelo so bili presenečeni. Posebej tudi nad tistim, ali te starši kaj omejujejo pri uporabi računalnika in interneta. Tukaj je bilo samo nekaj otrok, ki so napisali da. Ampak jaz s tem nisem bila zadovoljna in sem imela še pod vprašanje, kako pa. In tam kako je bilo pa samo takole. Mama pride veliko krat v sobo in reče, naj že grem dol z računalnika. Če se vam to zdi kakšno omejevanje, ne? Meni se to ravno ne zdi, ne? Da veliko krat pride in samo reče, pedi že dol. Ne? Zdaj, če se že odločimo, da bomo omejili, potem je to treba res omejiti. Je pa ta starševski nadzor in omejevanje problematično toliko, ker zdaj ni več samo en računalnik v dnevni sobi, ampak vsak otrok v tej moji raziskavici, pa je to bila podeželska šola, ne? Majhna, to ni bilo zdaj, recimo bi rekli v Ljubljani, ne, ko imamo nekako še vedno v mislih, da v Ljubljani imajo bolj, so bolj opremljeni nekje na Kozjanskem pa manj, ampak ni nobene razlike, vam povem, da veliko hodim ravno po Kozjanskem. Otroci imajo vse, ne, vse in imajo računalnik, vsi ali pa tablice v svoji sobi. Torej potem je nadzor že bistveno težji, še težje pa, ker imajo ves čas pametni telefon preset, ne, se lahko tudi priklapljajo in to je problem. Problem nastaja, kaj mislite, kdaj starši to začutijo kot problem? Zdaj, ko je otrok majhen, ne. Zakaj ne? Ker ga imajo mnogi za varuško. Ker starš upaše, da ga malo odložiš tja, da imaš mir. Ne? Kdaj se starš začne sekirati, če tako rečem po domače? Znemirica začne takrat, ko nekaj v šoli zaškriplje. Ne? Ko ocene niso več takšne, šele takrat starš nek signal, ne, zazna, da bo treba nekaj ukreniti. In to je, takrat je že marsikaj prepozno. Ne.
In glede, pričakujemo od otrok, da se bodo učili iz knjige. Še vedno. Njihov medij pa knjiga že davno več ni. Čeprav učenje iz knjige mora biti zato, ker je popolnoma drugačno, ker popolnoma druge možganske strukture delujejo kot pri gledanju slik iz ekrana. To smo v prvi uri, ko sem razlagala, kako se učimo, dovolj natančno obdelali in se zdaj ne bi ponavljala. Ampak, če mi želimo, da se bo otrok učil iz knjig, mora najprej znati brat. Pa še gimnazijci slabo berejo, žal. Poleg tega mora nekaj časa, vsaj pol ure, brat zbrano. Brez distraktorjev, brez motilcev. Kako pa ne zdaj otrok bere zbrano, če mu kar naprej nekaj pipka in ves čas se mu kdo na Facebook pojavi ali pa tam in drugam. Ne? In zdaj otrok nima še toliko volje ali pa take zrelosti, ne moramo pričakovati, da bo on sam se to umaknil, ne? Rade volje. Ne, tukaj je pa zdaj starš, ki mora se z otrokom dogovoriti, ne da pol kable ven vleče in se jezi, ko mu že prekipi, ampak da se dogovorimo. Zdaj, ko se boš učil, pol ure boš delal ali kolikor pač, do ta čas prinesk meni vse, telefon, računalnik, ne? Potem pa boš malo gor šel, pa spet boš malo delal. V tem smislu, ne? Mora dogovor teči, ker drugače ni uspeha. Ne? Otrok se ne more učiti, če ves čas napreži, a se mu že kakšen sošolec pojavil, a se že kaj novega dogaja, a je že kaj novega objavljenega na Facebooku in tako naprej. Zdaj Instagram, zakaj sem si to zabeležila, da še vas na to upozorim, ker to pa je spet povzročilo eno celo plejado pasti, pa mogoče še kasneje o tem, ker gre za to, da lahko pač neko svojo fotografijo, se veste, takoj potem obesiš na računalnik, takoj se prikažeš, kje si, kako se imaš fino. Ne? In se povezuje že s tveganjem pri uporabi socialnih omrežij. Jaz sem pred kratkim na eni šoli spraševala učencev 7. razreda, ne, ki, če se zavedajo te pasti, pa so tako nekako na pamet rekli, ja, malo se moramo paziti zasebnost svojo. Ne. Napol pa niso bili več čisto sigurni, kako se pa to naredi. Pa sem jih povprašala, koliko pa oni objavljajo te svoje slikice, ne, ko recimo te aplikacije, ko pa točno je locirano, kdaj je bilo posneto in kje je bilo posneto, ne? Pa pred hišo se je sliko, pa se še vidi recimo hiša zraven v zadju, pa še kakšna hišna številka, ulica in tako naprej. Tega že recimo ne vedo več. Tudi se ne zavedajo, kaj pomeni imeti 500 prijateljev. Ne? Jaz si vprašam, koliko pa imate prijateljev, pa si ponosen, ne? 500, 600. Pa sem jih vprašala, koliko tega jih pa poznate. Oni 20, ne? Recimo nekateri. Nekateri več, drugi manj. Ampak ne zavedajo se, da če oni vsako neumnost gor napišejo, ne? Da 500 ljudi te neumnosti pač gleda. Ne? In slike, da se vidi potem raziskave, ki so mene recimo zelo presenetle. Mogoče še predno grem na tiste raziskave, malo omenim spletno nasilje. Ne vem, koliko vas pozna spletno stran Ask.fm, naši mladi čisto vsi, vi verjetno vsi. Ne? Jaz jih vedno vprašam, ker mi imamo konkurenčno spletno stran, to sem jaz. Ne? Pa je recimo zaostaja po poznavanju. Predvsem zakaj? Zato, ker se ta spletna stran Ask.fm veliko bolj agresivno širi. Vsak, ki ima recimo, ki pride na Facebook, ne, in je na tej strani, vsi njegovi prijatelji so potem avtomatično tudi že na tej spletni strani in je vsak dan 200 tisoč uporabnikov, ampak tale podatek je star pol leta, tako da zdaj ne vem, če ni že zdaj kaj več. Ne. Ker kar se tiče teh informacij, ki vam jih dajem, jaz jih stalno posodabljam, ampak so že zastarele. Ne. Če sem si jaz včeraj pripravila tele slide, že danes kaj zastarelega. Pač tako hitro gredo te stvari. In ko smo lani zelo intenzivno pripravljali nekaj smerane mi šole,
predavanje, me je ravnatelj pozval, da bi napisala priročnik. Ne? Sem rekla, ne morem, ker je pač stvari gredo prehitro naprej. Preveč hitro. Vse so informacije na spletu. Obstojajo v Sloveniji zelo dobre tri spletne strani, ne, z informacijami. Ampak da se vrne k strani AskFM, zakaj jo omenjam, tudi če so otroci majhni, hitro najdejo potem take stvari, ki jih ne bi smeli najti. In s to spletno stranjo povezujejo smrt ene medicince lani. Mogoče ste brali, ker je bilo v našem časopisju veliko pisanega o tem lani avgusta, ena deklica naredila samomor, ker je pač gor objavila, kak je nesrečna, da ima slabo samopodobo in tako naprej. Pa je rekla, rečte mi kaj spodbudnega, pa so jo zasuli z žaljivkami, potem je še svojo slikco objavila, pa so ji napisali, se si res grda debela krava, ker ubi se in je, ni zdržala tega pritiska. Ne? In s to stranjo povezujejo še smrt dveh najstnic, irskih, pa enega fanta iz Anglije. Problem te spletne strani je, da je čisto komercialna in da so noter tudi skrajneži od pedofilov do drugih, vendar lastnik, menda nek Litvanec, se brani, ker zakonodaja je pa na njegovi strani. Če nekdo naredi nasilje na spletu, ni kazensko odgovoren v realnosti. Žal, tako je še zaenkrat. Nima pa ta spletna stran moderatorja, ki bi preprečil take vsebine. Pri nas imamo, ne, zdaj spravim konkurenčna stran, to je spletna stran za mlade, to sem jaz net, kjer mladi sprašujejo in strokovnjaki odgovarjajo. In tukaj je moderator, urednica, vsako to anonimno vprašanje sprejme, ga usmeri ustreznemu strokovnjaku, od ginekologa do zdravnika ali psihologa, in potem objavi odgovor. Vrstniki, če se javljajo, ne, če bi bilo kakšna žalitev ali pa kaj, bi se to odstranilo. Moram reči, da v vseh teh 16 letih nismo imeli primerov, ene dvakrat samo, ne, tako da to je kar dobro. Sem pa jaz kot svetovalka pa žalostna, kadar pa dobivam vprašanja, ki nakazujejo na nasilje. Ne. Jaz kar precej teh vprašanj dobivam, to so pač vprašanja za psihologa, ne, o vrstniškem nasilju in to me pa zaboli, ker je tega več, kot si mislimo. Posebej je veliko prikritega nasilja. Ravno včeraj je bilo v tedniku, pa zdaj v medijih spet se je tole malo pojavljalo. Ne? Vsake toliko časa se neka tema postane tudi medijsko aktualna. Ampak tudi takrat, ko je medijsko v zatonu, to se dogaja in to je pa boleče. Posebej mene recimo je presenetilo, da je toliko tega med mladimi, med majhnimi otroki, tam ko še ne bi pričakoval. Ne? Recimo v starosti 11, 12 let, ne, da se že to pojavlja in med dekleti. Recimo fanti se prej stepejo ali pa tako, ne, obračunajo drug z drugim, bolj na odkrit način, pri dekletih je pa tega prefinjenega nasilja veliko, ne, ki pa je mogoče še bolj boleče. Izločanja, ne, takega tihega zasmehovanja. Najbolj mene boli izločanje. Ko nekoga izločil. Otrok, včeraj je ena punčka ravno o tem govorila, mi je bilo zanimivo. Ne, zelo lepo ubesedila, kako to boli, ko te izločil. In sploh ne veš, zakaj. Jaz sem pred kratkim pisala eni deklici, sem je odgovarjala, ko je napisala, da so jo sošolke začele in ponavadi, veste kaj, še pa najbolj žalostno, začne kakšna odličnja, ki ima celo, ne? Kakšne take, ki so nekako pri učiteljih pa dobro zapisane. In učitelj niti tega ne opazi ali pa ne, ne vidi pri uri. In je napisala, da so se odločile, da jo bodo, da jo bodo izločile in so začele govoriti, da smrdi. Ne? In rekla, jaz sem se vsak dan spridnešnila v šolo, se stuširam, se preoblečem, nočem nositi več teh elastičnih, kakšnih majčk, s mamico prosila, da mi sem bombažne stvari kupuje in vem, da smrdim. Zdaj sem se malo potolažila in napisala, ker sem videla, da tudi drugim rečejo, da smrdijo, kadar jih hočejo izločiti, da je to zdaj neka fraza. Ne? Zdaj se je ona vsem mečken
potolažila, da res ne smrdi, ker je bila že prepričana, da je z njo nekaj narobe. Ne? Ampak nekako se sprašuje, zakaj je zdaj ravno ona tista, zakaj ona pač nima ne, pravice, da bi bila v krogu izbranih ali pa jih je pa malo v razredu in če se ta glavne, kot je rekla, z njo ne družijo, se pa tudi druge ne upajo. Zdaj se sprašuješ, kakšne komunikacije so to v razredu, a se to res ne vidi, ali bi se to dalo v razredu opaziti, pa tukaj delovati. Ne? Ker en sam starš je nemočen, ne? Starš prizadetega otroka, ampak znotraj razreda pa verjamem, da bi se dalo pomagati. No, na hitro nekaj raziskal, ta prva, ki me je presenetila, je tudi iz leta 13. Narejena in sicer govori o tem, da je recimo 48% deklic takrat, ne vem, kaj bi zdaj to pomenilo danes, objavilo na svojem Facebooku svoje fotografije ali pa fotografije svojih prijateljic v nekih neprimernih pozah. Ne? To se mi je zdelo velik odstotek, to je skoraj 50%. Ne? Pa kako malo staršev ve, kaj otroci počnejo. Potem tale podatek iz leta, to je pa napaka, 2013, da ne vem, kaj je bilo leta 2013, ne? So bili še varni pred vsem tem. 80% mladostnikov je kar naprej pripeto, ne? Na Facebook, Twitter, torej na ta socialna mreža. Jaz mislim, da jih je še več. To je že dve leti star podatek. Tule, kako iščejo, ne? Ker veliko jih išče, tako tudi najdejo našo spletno stran, ker iščejo vprašanja o spolnosti, o svojih ljubezenskih težavah in tako naprej. Ampak tudi tisto, kar ni tako zaželeno. Ne? Recimo, če bi zdaj malo pretiravala tudi, kako se pride urice v Sirijo. Ne? Mislim, vse se najde na internetu, tako ali drugače. In starš, ki misli, da je otrok varen, ker je v svoji sobi, ne? Se vara, ker ne ve, po kakšnih poljih hodi takrat njegov otrok. Ker 71% pubertetnikov skriva aktivnosti pred starši, kar je do neke mere razumljivo in to bi bilo dobro razumeti, kaj je zasebno, kaj pa starš mora vedeti. Ne? O tem bi se lahko pogovarjali. Bi vas pa nekaj vprašala, ti dve zadnji ali naj sem dala za to, da malo o tem razmišljamo. Najpogostejše čustvo med mladimi uporabniki Facebooka, kaj mislite, kaj je bilo? Prosim? Like, všeček. Aha, ja, uporabljen mogoče, ampak čustvo, ki so ga doživljali ob spremljanju Facebooka, recimo, da prijem na Facebook, kako se počutim, ne? Kaj bi, mogoče bi na prvo žogo rekli, ne, zadovoljstvo, ker sem gor, ko so to drugi. Ampak veste, kaj mene zelo presenetilo? Čustvo, zavist. Bila je raziskava narejena poleti, v času poletnih počitnic. Ne? In kaj se dogaja? Takrat so se vsi slikali kje, ne? Na kakih počitnicah, če pa že ne, so se pa zlagali, kje vse so, pa kako fino se imajo. Ne? In to je zdaj recimo ne, s temi Instagrami in selfiji, pomagalo, ne, da se pa eni otroci, ki pa nimajo možnosti, ki so samo doma, počutijo pa zelo nesrečne. Pa tudi tisti, ki so nekje, ki so na morju, samo na Dalmaciji, ki so pa na Karibih, ne, tako kdo, ki je to objavil. Veste, in tukaj se spet poraja recimo neka neenakost socialna, neke stvari, ki se ne, hitreje širijo kot bi se, če tega ne bi v taki obliki bilo. Ne? In zato recimo pogovor z otrokom o vseh teh temah ni nikoli odveč. In selfie je bil pa najbolj uporabljen pa izraz, ja, ki so ga prav Wikipedia je to objavila. No, Facebooku ne bom, ker otroci so še majhni, sem ga že zdaj veliko krat omenila. Ampak manipulacije, ki so možne, ne, to je, Facebook je tudi na nek način tržno naravnanje, zdaj vsi, ki ste uporabniki, vidite, koliko se vsega nekje javlja, kar te sploh ne zanima, ampak te sili v uporabo, ne, ker nekako bazira na človeški naravni radovednosti. In pa te naenkrat začne zanimati nekaj, kar te sploh ne bi zanimalo, kar je nekdo objavil. Ne.
ki je nekje bil. In greš brskati v neke stvari, ki jih sicer nikoli ne. In otroci so do tega še bolj, zato še bolj dojemljivi. Zadnje naše srečanje je govorilo o stresu, tudi otroci doživljajo stres. In takrat bom tole sličico še enkrat pokazala in jo bolj natančno razložila, ker pač bazira na principu čuječnosti, biti tukaj in zdaj. Ampak sodobna tehnologija nam to pogosto ukrade, ker mi nismo tu prisotni, ampak smo v nekem virtualnem svetu prisotni. Ne? In ko to zapremo, smo včasih razočarani, da nam je ušel čas realnega življenja, da nečesa nismo naredili, da nismo bili prijatelji. Ne? Nekam je nekaj odteklo. Predvsem pa sem želela opozoriti starše na to, kar jaz opažam, pa se čudim staršem. Naprimer, gredo na sobotni ali nedeljski izlet, ko itak družine niso veliko skupaj, malo časa imamo drug za drugega, ampak v soboto se odločimo, da bomo šli v gost ali na hrib ali nekam. In potem mamica ali pa očka naš čas spremlja, kje so, zdaj smo že do sem, smo že do gozda, zdaj smo pa že tamle in to sproti obeša, da vsi vidijo, kje zdaj njihova družina se nahaja. Ker vse to strašno zanima, ne? Ampak, glede, kje pa je doživljanje? Namesto, da bi rekel otroku, lepo slušaj, kak ptički pojajo, pa avohate, kak rože dišijo. To ni zastarelo, ne? Zato, ko sem jaz toliko star. Ampak to je potrebno, da otroci doživljajo, doživljajo svet. Ne? Tako pa ga ne doživljajo. Ne? Jaz ne vem, kak ta mama, ki ves čas objavlja, jaz imam par takih, ne? In sem čakam, kdaj bom povedala, da to, veste, težko je povedati, ne? Če bom vprašala, da bom povedala, sicer pač ne. Tudi starši lahko svoje otroke spravljajo za drego. Zdaj, ko so še majhni, vam ne zamerijo, če objavljate njihove sličice, ne? Ko so pa enkrat malo starejši, pa jim gotovo ni všeč, če mama objavi, a ni bil luškan, ko je bil eno leto star, njemu se pa celika je pobradi, pa tako ne, pa mu ni najbolj všeč, da zdaj to njegovi prijatelji gledajo, ne. In treba je razlikovati med tem, kaj je zdaj zasebno, kaj pa starš mora biti, ne. In odkrit pogovor nam pomaga, ne. Da vemo, kje pustimo, kje se zanesemo, kaj pa moramo vedeti. Tisto, kar bi starši tudi lahko spustili, ne? Nekateri starši tako radi všečkajo vsako stvar, ki jo otrok da gor, pa tudi ni treba. Ne? To je tako, kot da bi hvalili čisto vse. Glede, pohvala mora biti realna in konstruktivna. Če otroku smo že takrat pri učenju govorili, kar nekaj tako v tri dni načečka, mi bomo pa na vse pretege to hvali, se bo hvala razblinila in ne bo imela nobene teže. Otrok zelo dobro presodi, kdaj je nekaj vložil, kdaj je vložil trud, ne, za nekaj. Potem tudi ni treba, recimo, ko otrok že pubertetnik njegove tiste časovnice uporabiti, ne, priđe domov, kje pa si, ne, to ni recimo potrebno, to se na drugačen način uredi. Ravno tako ni dobro, recimo zdaj, biti prijatelj s svojim otrokom, ne, to zdaj vsak sam presodi, kdaj se to neha, dokdaj je to dobro, kdaj pa vendar pa ni več to najbolj prav. Ne. In tudi ni dobro, da recimo podkupimo kakega prijatelja ali prijateljico in postanemo prijatelj z njim, da bomo zvedeli vse o svojem otroku, ne, to tudi ni fair. Torej vsake take igre se slej ko prej končajo slabo. Tudi otroci znajo prikriti svoje spletne aktivnosti, zelo spletno, bolj so tukaj doma kot mi. Bodi si, da zatemnijo ekran, da zbrišejo zgodovino, da ustvarjajo si različne naslove, tudi Facebook profile, torej to jim je vse zelo enostavno in to ne bom zdaj ne govorila, pač pa to, kaj pa lahko naredimo kot starši, na kaj bi morali biti pozorni. Kot sem že večkrat omenila, pogovor je osnova odkrit in zaupen. Ne utikanje, radovedno. Recimo tudi mati, ki je v zelo prijateljskem odnosu svojo hčerko,
mora vedeti, kaj je prijateljski odnos, kaj pa je vtikanje v zasebnost vseh podrobnosti. Ne? Tu je treba postaviti eno mejo, ne moramo se popolnoma zliti z otrokom. Moramo vedeti, kje se mi nehamo in kje se otrok začne za njegovo samostojno pot v življenje. To danes je kar težko nekaterim staršem narediti. Ne? Strokovnjaki ugotavljajo, da ni takega generacijskega konflikta, kot je bil mogoče pred 50 leti, ampak s generacijskim konfliktom so se imeli mladi možnost odcepiti, osamosvojiti in začeti svoje življenje. Danes pa se nekako tako zdijemo, da te možnosti nimajo. Ne? Vse se že šale na račun hotela mama dogajajo in tako, ne? Da se recimo nekaj je tudi socialna stiska prinesla, ne? Da recimo mladi teže pridejo do stanovanja, dela, ampak vendarle ni samo to. Tudi miselnost, ne? Da je treba podpirati in vse narediti do konca, tudi tam, kjer ne bi bilo treba. Ne? Težko je govoriti nasploh, ker prav je, da podpiramo in pomagamo, vendar gre za to, kje pa to ni več nujno. V zvezi z internetom in računalnikom priporočam 3 spletne strani. Safe.si, varni internet, ki ima veliko dobrih člankov za starše, veliko sprotnih raziskav, veliko vsega, kar moraš vedeti kot starš. In mislim, da ni prav, da starški mama in otroke reče, mene pa tehnika ne zanima. Jaz mislim, da si tega kot starš ne moreš privoščiti. Mora te zanimati vsaj toliko, da slediš stvarem, s katerimi živi in raste tvoj otrok. Logout je pa posebej kvalitetna stran, to pa je že center pomoči za zasvojenim z računalnikom, in ravno danes me je klicala ravnateljica neke osnovne šole, da sem ji dala informacijo za to spletno stran, ker sem pri njih pred časom predavala in je želela to spletno stran, ki jo podpira, torej ne stran, ampak nek program za pomoč odvisnikom podpirata tako Ministrstvo za zdravje, kot Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, to pa je že dovolj velik argument, da zaupamo temu. Program je dober, ampak mislim, da se mora vsak starš, ki začuti, da je njegov otrok resno zasvojen, odločiti, da bo otroku res pomagal in se intenzivno vključiti v to, ker to je zasvojenost huda, morda še hujša kot ne, tiste, ki jih sicer poznamo. Ne. Pa se nam zdi, da jih bomo nekako obvladovali z alkoholom, z drogami. No, vsaka zasvojenost je izjemno težka in sam se silno težko prideš iz nje. In zato je recimo ta spletna stran z naslovi opremljena, da se potem naprej dogovarjaš, če potrebuješ pomoč. Zdaj, kaj bi še ne starš recimo v pomoč, postavil jasna pravila glede tega, kako, katere informacije otrok lahko izdaja na internetu. Čas, o tem smo že govorili, koliko časa preživlja lahko. Ne? Mislim, da je zelo dobro opozarjati tudi to, ko sem jaz spraševala, mlade niso bili čisto prepričani, a je dobro, da se srečaš z nekom, ki si ga spoznal, se je bil pa ja tako prijazen, zakaj pa ne. Ne? In to je isto, kot če avto stavi, pa nekdo reče, pej, deklica, te bom popeljal do doma, se vem, kje stanuješ, pa poznam tvojo mamico. Ne? Na te stvari je pač treba opozarjati otroke. Tole, kar je napisano na koncu, se mi zdi zame osebno kot starša skrajni ukrep. Jaz bi to naredila v skrajni sili, da bi namestila filtre, da bi, če se ne bi mogla z otrokom pogovarjati. Ampak meni se zdi veliko bolje, da naredimo prej vse, da ustvarimo zaupen odnos, da nam tega ni treba. Ker če bomo mi se šli policaje, otrok bo vedno prelisičil, oziroma bo nadaljeval vojno. To je tako kot v bitkah. Ne? Ne moreš z nasiljem reševati nasilja. Nekako ga je treba prekiniti. In zato je najbolj učinkovito, če ustvarjamo nek odnos, ki omogoči, da pač otrok poišče pomoč pri nas najprej. Najprej pri staršu. Če
Glejte, koliko krat se zgodi, da se otrok slučajno trči na nekega neznanca, ki se mu zdi malo sumljiv, pol pa ne upa nobenemu povedati, ne? Pa se malo že boji. Potem pa pove kakšni sošolki. Ne? Tista sošolka ga pa pol pregovori, da pove učiteljici recimo, ali kaj takega. Ne? Ne upa doma povedati, ker doma so mu pa prepovedali po takih spletnih stranih hoditi. Zato se mi zdi, da je, ne, ta odnos, ti ja prepoveš, krati pa rečeš, če bo pa kaj takega, daj men takoj povej. Ne? To mora biti ta vez, ker starš je prvi, ki otroku naj pomaga. Ne? In seveda pa ta odnos, ne, ki daje otroku občutek varnosti in je v bistvu najboljša preventiva, najboljša zaščita pred škodljivimi vplivi, ta odnos pa seveda vključuje tudi jasno postavljene meje. To, kar smo zadnjič govorili, ker meja pomeni varnost, meja pomeni oporo in to je edino, kar je v zdravem odraščanju. Otroci nas niso nikoli posebej dobro poslušali, vedno pa posnemali. Ne? To je napisal James Baldwin. Naše babice so rekli, besede ničejo, zgledi vlečejo. In glede, če sta mamica pa oči pripeta ves čas na računalnik, ne, in samo reče, da pusti, daj mi mir, ne, pa ne moramo pričakovati drugega tudi od otroka, ne, da se umakne v svoj kot. In zadnjič mi rekla ena deklica, meni gre moja mami tak na živce, ko kar naprej visi na Facebooku. Ne, jaz jo hočem nekaj vprašati, pa kar naprej visi na Facebooku. Tako da tudi z gledom in če je vse v dobrih, zdravih merah, tako kot sem prej rekla, če je vsega prava mera, potem je lahko družina ob računalniku, internetu in vsem skupaj tudi takole zadovoljna, kot so tile. Jaz